Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci. Lepo pozdravljeni na praznovanju častitljive obletnice Čebelarskega društva Ponikva, 100 let organiziranega čebelarstva na Ponikvi. Tiste okrogle, takšne, s katero se ne more pohvaliti vsak. Stoletnica česarkoli je častitljiva. Ampak obletnica, v kateri se slavi plemenita dejavnost čebelarstva in čebelarske dejavnosti, nosi še bolj pomembno noto. Danes med nami še posebej pozdravljam župana občine Šentjur, magistra Marka Diacija, predsednika Čebelarske zveze Slovenije, gospoda Boštjana Noča. Prav tako pozdravljam predsednika krajevne skupnosti Ponikva, gospoda Jožeta Šibala, doktorico veterinarske medicine, gospo Alenko Jurič. Lep pozdrav tudi predstavnikom in predsednikom čebelarskih društev, še posebej Čebelarskemu društvu Lendava in Čebelarskemu društvu Šmihel z avstrijske Koroške. Lepo pa pozdravljam seveda tudi vse ostale, ki ste se tole lepo nedeljsko popoldne odločili udeležiti tega lepega slavja. Verjetno ste vsi prisotni že slišali za reklo, da brez čebel ni življenja. In če privzamemo, da je čebelar nekdo, ki skrbi, neguje čebele, potem lahko neskromno rečemo, da po tej analogiji so čebelari ljudje, ki skrbijo za ohranjanje življenja, kot ga poznamo na tem svetu. Slovenski čebelari, ki so po večini združeni v Čebelarsko zvezo Slovenije, s ponosom nadaljujejo tradicijo svojih prednikov. Skrbijo za ohranjanje naše avtohtone krajinske sivke, za varovanje njenega življenjskega okolja in za pridelavo najkakovostnejših čebeljih pridelkov. Sredi 18. stoletja so bili čebelari dežele Kranjske zelo širokega znanja. Ljudje so poznali marsikatero skrivnost iz čebeljega življenja in se niso niti zavedali, da so v tej stroki vodilni v svetu. Ni čudno, da je iz tega okolja šel čebelar, prvi učitelj čebelarstva na Dunaju Anton Janša. In ravno tako ni čudno, da na teh dobrih temeljih Slovenija še dan danes in to svetovnem merilu prednjači po znanju in izkušnjah z delom s čebelami. Ne nazadnje je tudi pobuda za svetovni dan čebel, 20. maj, prišla ravno iz Slovenije. No, o čebelah in čebelarjenju bi se dalo povedati še marsikaj. In danes na Ponikvi bomo povedali še veliko, a več bom raje prepustil strokovnjakom. Sam pa lahko recimo samo pritrdim, da že od rane mladosti sem velik ljubitelj uživanja čebeljih proizvodov, ki ne samo, da so okusni, ampak tudi zelo zdravi. Dovolite pa, da predstavim današnje dogajanje. Kaj kmalu sledijo nagovori naših gostov. Malce kasneje predstavimo in blagoslovimo nov prapor, kar je svečan dogodek že sam po sebi. Za dolgoletno dobro delo podelimo tudi priznanja Antona Janše tretje in druge stopnje članom Čebelarskega društva Ponikva, ter tudi priznanje in zahvale ostalim društvom. Predstavili bomo tudi pol zanimivih informacij zgledno urejen čebelarski zbornik, ki je šel ob tej častitljivi obletnici. Vse skupaj bomo seveda začinili tudi s kulturnim programom, v katerem slišimo oziroma smo že slišali domači zbor Sonce. Lariso in Redeja Špura v kratkem skeču, ter Lariso kasnejše v glasbeni točki. Na koncu pa sledi, kot se spodobi za takšen dogodek, tudi povabilo na zakusko. Takole, da ne bom predolg, zdaj raje prepuščam besedo današnjim govornikom. Kot prvega besedi vabim predsednika Čebelarskega društva Ponikva, gospoda Slavka Špura. Posebej ne, nimam namena pozdravljati, vendar bi kljub temu izrazil veselje,
da ste se odzvali v tako lepem številu. Žal je zadeva pač takšna glede razmer, da nismo mogli prirediti današnje slovesnosti za širši krog obiskovalcev, mislim, da bi bila ta dvorana polna. Poskušali smo z to našo obletnico, stoletnico speljati v začetku leta. Nekaj marca smo imeli planirano, vendar se tudi takrat dejansko ni dalo, ker je bila država že v popolni zapori. No, kljub temu sem vesel, da ste se odzvali tudi vsi vabljeni predsedniki v naših društvenih krajevnih skupnosti, svetniki krajevne skupnosti in pa seveda ostali čebelarji iz sosednjih pa tudi vladenih društev in pa seveda naših čebelarji. Glejte, Slovenci smo narod, ki pač radi praznujemo. Mi slavimo te okrogle obletnice, kot se nam zlubi. Zdaj že vidim časih 10-5 let table, rožice. Vendar, kot ustanova, še nikjer nisem videl tega znaka. Predvsem pa moram s ponosom danes reči, da smo prvo društvo napolniki, ki slavi stoletnico organiziranega delovanja. Tako da, vse tukaj smo in bomo od tot naprej seveda štartali z novim zagonom. Kako je pa pravzaprav prišlo do tega, da smo mi danes tukaj? Namreč, ko sem leta 2016 prevzel predsedovanje čebelarskemu društvu, sem seveda prevzel tudi nekaj materijala, kar je imel predhodnik pred mano. In moram odkrito danes tukaj reči, bil sem zelo razočaran. Nisem imel praktično niti enega papirja iz daljšega obdobja. Še najstarejša je bila knjiga, blagajniška knjiga že pokojnega blagajnika Toneta Božiča iz leta 1954. Se pravi, od tot naprej štartati, me je pa seveda vse skozi zanimalo nekaj drugega, kako dolgo pravzaprav to naše društvo že deluje. Med temi dokumenti, ki sem jih prevzel, sem najdel najstarejši zapisnik iz leta 1986 in pa potem še enega iz 1992, v katerem malo kasnej. Da ni mi preostalo drugega, kot tisto, ko pravimo Slovenci, pa tudi ostali, kjer je volja, je tudi pot. In na temo sem sledil, povabil sem čebelarja Jožeta, Strašeka, šla smo v Brezje, k enemu še živečemu predsedniku pred nekaj davnimi leti je vodil to društvo. Žal sem ušel od njega za nepopisanim listom, niti enega dokumenta ni bilo. Ker pač sem take narave, sem začel brskati nekaj po spletu in hvala Bogu, da imamo v Sloveniji Narodno univerzitetno knjižnico, da imamo tam tudi posneto vse številke čebelarja, slovenskega čebelarja. In odkrito priznam, skoraj celo zimo sem sedel pred računalnikom, listal, ker to je na filmu, če poznate zadevo, je treba iti od črke do črke, od naslova do naslova. In naenkrat se tudi meni namehnila sreča, namreč v slovenskem čebelarju številka 8 iz 1921 sem zasledil prvič omembo čebelarske družine Ponikva ob Južni železnici. To je bilo poročilo na občem dvoru Čebelarske zveze, kjer so se te pokrajinske zveze predstavljale in kot je znano, prvo organizirano društvo, kar je predhodnik rekel pred mano, je bilo v 1873. To je bilo bolj lokalnega značaja Čebelarsko društvo oziroma
za umno čebelarstvo Gorenjske, v tem smislu Kranjske pravzaprav. To je bilo z 1873. Kasneje je pa 1898 nastalo pravzaprav zametke današnje čebelarske zveze. Takrat je bilo ime temu društvo Slovensko čebelarsko društvo Kranjska, Spodna Štajerska, Primorska in Koroška. Kasneje so se zadeve odvijale, leta 1904 je potem nastalo samostojno društvo za Spodno Štajersko. Sedež je bil v Svetem Andražu, v Slovenskih Goricah. To je delovalo nekje do leta 1920, ko so se začele potem razpadati, se pravi v prvi svetovni vojni, in so nastale pokrajinske zveze iz tega. In to društvo v Lenartu se je preimenovalo v pokrajinsko zvezo. Znotraj te pokrajinske zveze je bilo pa 22 podružnic. Med njimi tudi podružnica, podružnična zveza Celje. In leta 1921 je v slovenskem čebelarju bilo zapisano, da se je leta 1921 na osnovi tega, kar je bilo 1920 sprejeto, na novo registriralo potem 14 podružnic in kjer smo bili pač prvič takrat omenjeni, lahko zagotovostjo sklepamo, da je naše društvo oziroma čebelarska družina, kot se je takrat, ne družina, podružnica, kot se je takrat imenovala, bila ustanovljena leta 1921. Občni zbori so bili navadno do začetku leta okrog svetih treh kraljev, tako da je za gotovostjo so bili takoj po novem letu. Mi smo tako dobili verodostojen datum, s katerim smo lahko štartali naprej. Sveda je kasneje naša družina oziroma podružnica bila večkrat omenjena, to boste našli v zborniku. Veste, da so v tistih časih trgovali z sladkorjem oziroma dajali en drugemu in tam smo tudi mi zamenjeni okrog tega, omenjeni. No, kasneje se nam je pa zadeva zdela takšna, da smo leta 1900, po preskoču nekaj let po drugi svetovni vojni, se je 1976 so se ukinile, mogoče že malo prej, v kraji, ustanovile občine, ker je bil takrat tak dekret, da se morajo potem ustanoviti občinska čebelarska društva. In takrat se je 1976 spomladi potem ustanovilo čebelarsko društvo Šentjur, v katerega so takrat spadale, je spadalo pet čebelarskih družin. Poleg Šentjurja, Ponik, Vedravne, Slivnica, pa še Planina. Teh pet. In konec leta, istega leta 1976, so potem tudi razvili skupen prapor, sveda brez Slivnice, ki je imela svojega, ampak samo štiri čebelarske družine. Ta skupen prapor se je uporabljal praktično do zdaj za pač tiste nujne dogodke. Šentjur, čebelarsko društvo Šentjur ga seveda se daje še naprej uporablja. Mislim, da je celo ta prvi iz moje leve. No, leta 1986 je pa potem bilo z zakonom odločeno, da se morajo vse čebelarske družine preimenovati v čebelarska društva. Pri nas obstaja zapisnik, kot sem že prej omenil, iz 1986, kjer so v okviru čebelarskega društva Šentjur prvič se dogovorili, da se ustanovijo čebelarska društva bivše družine. No in ustanovni zbor je bil, čebelarskega društva Ponika je bil šele leta 1992, takrat se bila sprejeta tudi pravilo, pa vse ostalo bilo res, društvo je bilo tako registrirano in tako dalje.
No, mi smo, glede na to, da smo datum imeli, v okviru pravnega odbora se dogovorili, da bomo začeli z pripravo na 100-letnico. In leta 2019 smo na občnem zboru društva med program dali tudi točko priprave na beležbo 100-letnice delovanja društva. Zraven sveda smo vključili še izdaje zbornika in pa nabavo svečanih čebelarskih oblek. Namreč društvo je bilo res ene čebelarske obleke. No, zadeva je tekla naprej. Prišli smo do Kapora, prišli smo do današnjega dne. Zdaj, društvo sedaj. Naše društvo je sorazmerno mlado, poprečje je 54,8 let, glede na ostala društva, kot sem gledal. Imamo nekje 38 čebelnjakov, okrog 500 čebeljih družin je pri nas. Najstarejši član je star 87, najmlajši 22 let. Vseh članov je 40, plus štirje kroškarje v osnovni šoli po njima. Naše društvo je s kroški pravzaprav šele bolj poglobljeno začelo leta 2011, ko smo dobili strani donatorjev postavljen učni čebelnjak. In od takrat dalje seveda redno poteka krožek. V začetku imamo to srečo, da je tukaj na osnovni šoli učiteljica, članica našega društva, gospa Leja, je začela voditi krožek. Kasnej je krožek vodo še potem Dejo od Krajšek, zdaj ga zopet vodi gospa Leja. Tako da imamo zadeve, kot se to reče, pokrite. Društvo se seveda vsako leto predstavi tukaj v šoli, najprej v predavanje, predvsem tisti tretji petek v novembro, ko imamo tradicionalni slovenski zajtrk. Kot veste, večinoma od vas je to nastalo na pobudo našega predsednika gospoda Noča. Najprej je bil to medeni zajtrk, zdaj, kot vem, kot mi je znano, nas kopirajo že praktično po celem svetu, tudi na tem področju, ne poleg drugega. Več o tem da bo pa tak sam predsednik potem povedal. Mi se tudi drugače promoviramo zunaj naše občine. Bili smo v Celju, v glavnem se pa promoviramo preko naše spletne strani. Mi imamo svojo spletno stran. Potem tukaj gre zahvala še posebej gospodu Potočniku Sandiju, ki nam je zadevo uredil. Potem se predstavljamo v okviru Šentjurja na Jurjevanju na stojnici, potem na Martinovih dnevih na Ponjiki. V glavnem, promocija je stekla s tem, da seveda pogojeno je bilo pa to s promocijo zveze. Brez tega nikako ne bi šlo. Tukaj se moram zahvaliti tudi pomoči podpori občine Šentjur, gospodu Županu, ki je imel vse skozi posluh za to. Vemo, da je Šentjur bila prva, ena izmed prvih prejemnic občine v okolju, najbolj prijazne občine. Tako da, že to je nekaj podatek. Drugače pa, mislim, da je zdaj to dovolj. Imamo seveda med nami tudi nekaj nezadovoljnežo, predvsem na letošnjo letino, ki je katastrofalna. Seveda smo upravičeno na to jezni, ampak nam čebelarjem pravzaprav to ne pomeni, kaj vas gremo k svojim čebelicam, se pomirimo, ker kot je poznano, čebelarje slovimo ravno po tem, da smo potrpežljivi in mirni. Seveda, tudi včasih, kot rečemo temu, gremo na prvo žogo, kar pa ni dobro in na koncu polagam srce predvsem tistim, ki hočejo takoj nekaj doseči ali pa izsiljevati in pa vsem nam na koncu koncu eno misel, ki je pravzaprav jo izrekel naš rojak, blaženi
Anton Martin Slomšek. Gre pa nekako takole, da nihče ne živi srečno in veselo, če nima česa potrpljenja. In to je pravzaprav tisti nauk, ki nas mora spremljati, se pravi, za vsako stvar je treba potrpeti, vse pride od sebe, zato tudi mi čebelarji pravimo, bo pa drugo leto boljše. Naj medi. Najlepša hvala za besede, gospod Špur. Ker pa društvo deluje na območju občine Šentjur, je svojo prisotnostjo danes tukaj tudi župan občine Šentjur, magister Marko Diaci, ki ga vabim besedi kot naslednjega. Ja, spoštovane članice in člani čebelarskega društva Ponikva, spoštovani predsednik Čebelarske zveze Slovenije, gospod Boštjan Noč, spoštovani ljubitelji narave in pa seveda ljudi čebel ter vsi prisotni, dovolite, da vas prav lepo pozdravim v imenu občine Šentjur in pa seveda tudi v svojem osebnem imenu ter Čebelarskemu društvu Ponikva izrečem čestitke ob njihovi častitljivi obletnici. 100 let je seveda dolgo obdobje in tudi iskrene čestitke predsedniku, ki se je potrudil in našel tak verodostojni datum, da lahko danes praznujemo to častitljivo obletnico. Iskrene čestitke gospod Slavko. Seveda pa lahko upravičeno domnevamo, da na našem območju čebelarstvo in čebelarji imajo še seveda tudi daljšo tradicijo. Najprej tem seveda omenim našega znamenitega rojaka Gustava Ipavca, za katerega seveda tudi lahko verodostojno povemo, da je poleg vseh ostalih stvari podpira tudi čebelarstvo na območju, na širšem območju Šentjurja, kamor seveda sodi tudi Ponikva, in je seveda gledal na to čebelarjenje oziroma ukvarjanje za čebelami z več vidikov, tako z gospodarskega, kmetijskega, z vidika ohranjanja narave in pa seveda danes bi temu rekli z vidika trajnostnega razvoja. Zato smo seveda lahko v Šentjurju in pa seveda kompletni občin Šentjur izrazito ponosni. Seveda iz tega naslova ni nič čudnega, da smo tudi v svetovnem merilu prepoznavna destinacija, kjer vemo, kaj pomenijo čebele. Zato bi tudi iz tega mesta čestitel Čebelarski zvezi Slovenije in predsedniku, za katerega vem, da se je zelo, zelo zauzemal za to in spravil praktično 20. maj kot svetovni dan čebel, kar je seveda velik dosežek. Vidi se, da na tem območju, ki nas je 2 milijona, da smo tudi pridne čebelice. Iskrene čestitke, gospod Noč. Da ne bom predolg, naj se vam zahvalim za ves vaš trud, za vaše prizadevanje, za vašo prisotnost na prireditvah, za popularizacijo čebelarjenja, ne nazadnje tudi za predelke v obliki medu in pa tudi verjamem, da boste, tako kot dobro znate, k temu privabili tudi mlajše generacije, ki bodo v bodoče skrbeli za prihodnost, tako čebelarskega društva, kako tudi samega čebelarjenja in pa ukvarjanja z naravo, v smislu seveda trajnostnega razvoja. Želim vam prijetno in lepo praznovanje in pa iskrene čestitke, da ste tudi kljub tem razmeram, ki so organizirali današnjo prireditev in naj vam še naprej medi. Hvala. Hvala lepa tudi vam, gospod župan. Danes pa, kot smo že slišali in omenili, z nami tudi predsednik Slovenske čebelarske zveze, gospod Boštjan Noč, ki ga tudi kot naslednjega vabim besedi. Ja, en lep pozdrav vsem skupaj, tudi v mojem imenu, imenu Čebelarske zveze.
spoštovani predsednik Čebelarskega društva Ponikva, župan, praporščaki, ostali prisotni člani Čebelarskega društva Ponikva. Naj v začetku vam čestitam za stoletnico, za razvitje prapora in za prispevek, ki ga dajete slovenskemu čebelarstvu, za to, da ohranjate našo kranjsko čebelo, ki je naš simbol in naš ponos. Tako da z veseljem pridem na take dogodke in če se jaz dobro spomnim, takrat, ko smo obiskovali društva, je to občina z največ čebelarskimi društvi, ne vem, jih je 7, ali koliko je bilo že takrat rečen, 6. No in jaz tukaj se moram tudi za županu zahvaliti, ker vem, da zelo dobro sodeluje z vsemi čebelarskimi društvi, da bom rekel, ima posluh za društva in za ohranjanje čebel in čebelarstva. Jaz sem pa tudi na tem mestu se moram zahvaliti tej regiji, da ste v tem času, ko je bilo res težko, covid kriza pa slaba čebelarska letina, uspeli, da smo postavili v Šentjurju regijski učni čebelnjak. Postavili smo jih še na 9 regijah po Sloveniji s ciljem, da povečamo ta praktično izobraževanje. Mi vse vemo, da teorija je eno, praksa je drugo in da čebelar po 10, 20, 30, 50 letih na koncu gotovi, da itak nič ne ve pri čebelah. Tako da praksa, izmenjavanje izkušenj in prav zato so bila tudi čebelarska društva ustanovljena. Ne iz kakšnih drugih potreb, ampak iz potreb po tem, da čebelar se od kolega čebelarja največ nauči. In največ se nauči z izmenjavanjem izkušenj med sabo. Tudi mi to dobro vemo. Tudi če imamo predavanja, največ na konc koncu se izmenjamo po predavanjih. In te 2 leti, te covid krize, je tudi v čebelarskih vrstah naredilo kar en velik zares, ker konc koncev populacija v čebelarstvu je starejša. Težje, bom rekel, so razno razne video in te zgodbe in nam dejansko manjka tega sodelovanja, druženja, ampak jaz verjamem, da se bo tudi to spremenilo in da bomo, bom rekel, to v bodoče nadoknadili. Tako, ker bo že večkrat rečen, leta se res najslabša letina v zgodovini spremljanja medenja, pa mi v Sloveniji imamo najstarejšo napovedovalno službo medenja, kjer imamo v sistemu preko 70 tehnic, od letos naprej bo preko 200 in na vseh tehnice skupaj v državi je bilo povprečje v vsem letu 1,3 kg donosa. Se predstavljamo 1,3 kg donosa, poleg tega pa smo čebelarji nekako na celi Sloveniji mogli dati dodatno približen 15 kg sladkorja, da so čebele sploh preživele. To se enostavno tisti, ki ne živi s čebelami, ne predstavlja, da smo mogli čebelarji maja, ko ne bi vse cvetelo, škrbno čebele, zato da so sploh preživele. In jaz sem prepričan, da v Sloveniji je tudi kakšen pam propadel, zato ker čebelar sam sep ni varjel, koliko čebele maja lahko pojojo, bom rekel, na višku razvoja. Ampak čebelarji imamo vedno upanje, tako kot je rekel predsednik, vedno je tisto, bo pa naslednje leto boljše, ampak vseeno, v teh težkih časih je zdaj treba čebele do konca pripraviti za zimo, to vemo, treba jih je nakrm, treba jih je, bom rekel, zdrav, da bodo sploh dane, bom rekel, osnovne možnosti, da bodo tukaj bolje. Jaz verjamem, da bomo slovenski čebelari to naredili. Konc koncev smo se v četrtek tudi z državo dogovorili, da bo neka pomoč, kakršnakoli je premečna, to se vsi skupaj zavedamo. Ampak v letu 2019 smo v državnem proračunu za škodo v čebelarstvu izpogajali 450 milijonov letos, mislim 450 tisoč evrov letos pa 1,3 milijona, tako da bo država vsem pomagala v bistveno višjem znesku. Zdaj tisk, mislim, informacija je itak že javna, to se pravi vsi čebelari, ki imajo 10 ali več panjev, 6 evrov pa pol po panjev, ekološki čebelari 13 in pa tisti, ki izključno živijo iz čebelarstva, to se pravi, da so zavarovani po čebelarstvu in imajo 150 panjev ali več pa 9 evrov po panjev. Tako da v ta ukrep bo vključenih skoraj 190 tisoč čebeljih družin, to pomeni več kot 90 ali pa skoraj 90% slovenskih čebel. Zdaj, še enkrat, a je to malo ali veliko, vseh ima svoje mnenje, konc koncev je to nekje 13 kg sladkorja, kar pa na konc koncev vse lahko rečemo državi
Hvala lepa. Verjente, ni se enostaven spogajati in vsi tisti, ki znajo samo kritizirati, jaz jim odstopam svoje mesto vsak dan, pa ne grejo se izpogajati, pa pokažejo, kako se lahko izpogaja 4, 4, 5, 10 milijonov, ker nekateri, jaz večkrat rečem, tudi za 100 evrov se ne znajo pogajati, ampak znajo pa drugo povedati, kako bi mogel zagotoviti 5 ali pa 10 milijonov evrov. To je enako kot, kot tisti, ki govorijo, kako bi predsednik mogel zrihtati dar zram, pa še za eno kavo, bom rekel, niso pripravljeni pomagati čebelarskemu društvu. Tako da še enkrat čestitke, bom rekel, društvu in še enkrat, Slovenci smo v svetu res prepoznan kot narod čebelarjev. Vsi poznamo češko čebelarstvo, jaz vedno pravim, da je češka, slovaška, ta del tudi čebelarski narod in zadnjič, ko smo bili na Češkem, ko je predsednica, tam je predsednica čebelarske zveze Češke ženska, ker je sploh spoštovanje vredno, ne, na uradnem nagovoru pred predsednikom češkega parlamenta rekla, da zadnjih 20 let je slovensko čebelarstvo vedno korak pred vsem ostalimi nacijami v svetu in če to slišal si iz ust Češke, mislim, da smo na to slovenski čebelari lahko ponočni. Pa ne bo to svetovni dan čebel, pa medeni zajtrk, konc koncov brez slovenskih čebelarjev ne bi bom tema slovenske hrane, smo mi predlagali, pa zdaj postavljamo čebelnake, pa pripravo smo paviljon, medena zgodba, pa na čebelarske zveze letos 3D kranico velikanko 2 metra, da ne govorim, da imamo veterinarsko službo, pa javno svetovalno službo, pa odlične čebelje pridelke, pa lectova srca, pa dražgoške kruhke, pa medene pijače, pa edini na svetu penečo medico. Lahko bi naštevali in na to moramo biti ponosni. In če bomo Slovenci znali gledati in se pohvaliti tisto, kar imamo, tisto, kar nimamo, pa skušali izboljšati, potem bo, bom rekel, nam Slovencem lažje. Vemo pa, da nikoli ni vse idealno. Jaz se večkrat pošalim, če bi samo vremeno gledal, imamo tukaj not vseh drugačno mnenje, a je danes lepo vreme ali ne. In dajmo bodmo optimisti in če bomo optimisti, potem bomo tako čebelarstvo kot po Sloveniji nasploh, bom rekel, imeli nam bo lepše. Tako je tudi predsednik vas zaključil. Potrpljenje, jaz pa pravim pozitivna energija, eno dobro sodelovanje in predvsem ostanimo zdravi in verjamem bo naslednja sezona boljša, tako da naj medi, na koncu pa seveda najpomembnejše Čebelarska zveza Slovenije za 100-letnico delovanja Čebelarskega društva Ponikve podeljuje najvišje priznanje Čebelarske zveze, to je priznanje Antona Janša prve stopne, pa bi jaz prosil predsednika, če ga lahko izročim. Čestitke, še da to je visoko priznanje. Najlepša hvala, gospod predsednik. Moram potiho reči, da sem se nadal, ampak nisem pa vedel in smo vsi čebelari na podniki pozitivno presenečeni, a ne? Hvala torej tudi za govor vam, gospod Boštjan Noč, predsednik Čebelarske zveze Slovenije in hvala tudi za tole lepo presenečenje. No, zdaj pa sledi prvi del kulturnega programa, ko se mi na odru pridružita Blaže in Nežica. A dovolite, da naredim kratek uvod. Nežica in Blaže sta igriva lika preprostih slovenskih otrok z podeželja, ki so živeli v Slomškovem času. Takrat otroci večinoma niso obiskovali rednih šol. Bile so redke in v njih se je poučevalo predvsem v nemškem jeziku, oziroma samo v nemškem jeziku. Zato so nastale prve slovenske začetne ali tako imenovane nedeljske šole, ki so bile večinoma, kot ime pove, ob nedeljah in praznikih. Organizirali in poučevali v njih so duhovniki, kaplani ter kasneje tudi učitelji. No in v ta namen je Anton Martin Slomšek leta 1842 napisal knjigo oziroma priročnik Blaže in Nežica v nedeljski šoli. Bila je v pomoč vsem, ki so poučevali, učencem in tistim odraslim, ki so se izobraževali tudi sami doma. Na ta način je ta knjiga vstopila v skoraj vsak slovenski dom.
Napisana pa je kot pripoved o bratu Blažu in sestri Nežici ter njuni družini. No, v vlogi Nežice in Blažeta nam kratek skeč predstavita Larisa in Rene Špur. Pa poglejmo, kaj sta pripravili. Oton Župančič, Cici Bani Čebela. Čebelica leti z neba, leti, leti vse niže, vse niže, vse bliže. Čebelica leti z neba. Čebelica, odkot in kam te nesejo peroti, po jasni zračni poti. Čebelica, odkot in kam? Kje bo je tisti Cici Ban, ki veno me razgraja, ki mamici nagaja? Kje pa je tisti Cici Ban? Če bil bi tukaj Cici Ban, čebela svetlo krila, kaj bi mu naredila, če bil bi tukaj Cici Ban? Bu! Če bil bi tukaj Cici Ban, takoj mu britko želo zapičim trdo čelo, če bil bi tukaj Cici Ban. No, pa sem te, Nežica, presenetil in razveselil, je tako? O, Blaže, Blaže, res si me presenetil in pa tudi malo prestrašil. Seveda si me pa tudi razveselil. Nisem vedela, da si se skrival tam nazale. Šele, ko sem slišala tvoj glas, sem si mislila, da si nekje v bližini. Kaj ima spet za bregom? S čim me boš pa danes presenetil? In zakaj si oblečen kot duh? Nežica, Nežica, moja ljuba sestrica. Vem, da ti veliko veš, ampak jaz nisem oblečen kot duh, temveč kot čebelar. Le dobro si me oglej. Klobuk, tančica, rokavica? No, nisem čisto prepričana, da to obleka za čebelarja. Seveda ne, ko pa si jih videla na samo na slavnostnih prireditvah in sejmih. Takole pa so oblečeni, ko gre za res, ko grejo k svojim pridnim prijateljicam čebelom in točijo med ali pa čist... Ali pa čistijo ali hranijo čebele. Veš, vse to imajo zaradi varnosti. Včasih imajo pa še pipo fajfo, a meni je niso posadili. Škoda, meni pa tako diši njen tobak. Aha, zdaj pa vem. Tebi čebelarjem tobak diši, čebelam pa smrdi in zato se raje umaknejo, ne? Tako je, prav imaš, tako kot vedno. Meni pa gredo učene stvari tako težko v glavo. O, zato imam tebe, ti moja super in pametna sestrica. Sem ti že povedal, da si pridna kot čebela? No, pa tudi včasih pičiš kot čebela. Sedaj mi pa raje povej, zakaj sva danes tukaj in kdo so vsi ti lepi in prijazni ljudje, ki naj tako lepo gledajo. In zakaj si se učila tisto deklamacijo Cici Ban in čebeli? Prepričam sem, da je že znaš od rojstva. O, Blaže, postavil si mi kup vprašanj, tako kot vedno. Zato me sedaj zelo dobro poslušaj. Danes je za čebelarje na Ponikvi zelo pomemben dogodek, saj praznujejo že svojo 100. obletnico. In midva sta povabljena, da sodelujeva kot Slomškova lika, brat in sestra, Blaže in Nežica iz njegovega učbenika Blaže in Nežica v nedeljski šoli. O, to pa nikar tako. Lahko smo ponosne, da smo danes tukaj. Ti boš marsikaj povedala, ker veliko veš. Jaz pa sedaj grem, da si ogledam poezijo kmetijstva. A, kakšno poezijo kmetijstva? Tako pač pravijo čebelari svojemu delu čebelarjenju. Se to je ena izmed najstarejših in najbolj tradicionalnih dejavnosti na slovenskem podeželju, ki spada kmetijstvu. Slovenci smo že od nekdaj spoštovali, skrbeli in ohranjali čebele naravo. Nežica, a se ti sploh zavedaš, kako pomembno so čebele? Pravijo, da bi rastline, živali in ljudje izumrli, če bi čebele izginile. O, prav imaš, kaj praviš. Vse to sem prebrala. Kako pa ti vse to veš? Veš, Nežica, kdor se čebel boji, medu ne dobi. Ker imam rad med in ker me skrbi za obstoj čebel, za naše naravo, naše življenje, sem se odločil, da bom postal vitež čebel. O, Blaže, to pa res prava in plemenita odločitev. Jaz se pa smera mislila, da samo sediš doma kot kakšen trok.
O, kako sem se motila. O, nisi se samo motila. Zelo si se motila. Tudi če sem samo sedel in opazoval čebele, sem na nek način delal. Saj sem čebele opazoval pri njihovem delu in se od njih ogromno naučil. Ne more si misliti, kako so organizirane. Vsaka ima svoje delo, tudi trot. In da ti o matici sploh ne govorim. Če čebel se lahko naučimo marljivosti, domoljubja in požrtovalnosti, teh lastnosti v današnjem času zelo primankuje. Ko sem vse to opazoval, sem si rekel, ej čebelice, ko vaše delo opazujem, lenobe svoje se sramujem. In tako sem se odločil, da bom postal vitež čebel. Me sedaj razumeš? Razumem, razumem, ti moj vitež čebel. In ti tudi čestitam za tvojo odločitev. A vedi, da brez potu ni medu. Zdaj mi še popovej, kaj vse boš kot vitež čebel tudi počel. Vidiš, tukaj pa sem mislil, da bi mi ti lahko svetovala in pomagala. Otroke in odrasle je treba v pomenu čebel seznaniti in navdušiti. Še posebno sedaj, ker prav slovenskim čebelarjem uspelo, da smo na njihovo pobudo dobili nov praznik, Svetovni dan čebel, ki ga praznujemo točno 20. maja po vsem svetu, točno na obletnico našega velikega učitelja v čebelah Antona Janše. Mislil sem, da bi iskali medovite rastline, jih sadili po vrtcih in šolah, bi otrokom pripovedovala pravljice in zgodbice o čebelah, bi se učili pesmice in jih prepevali, bi si ogledali različne filme in risanke, bi se sladkali z medenimi dobrotami, izdelovali bi različne izdelke, krati pa bi ob tem izvedali pomen čebel v našem življenju. Vidiš, tako nič zateženega sem mislil. O, ja, odlične so misli imaš ga že. Mislim, da so naši predniki čebelarstva, kot so plemič Janez Vajkar Dvalvazor, duhovnik Peter Pavel Glavar, učitelj Anton Janša, pisatelj Fran Levstik in mnogi drugi, sedaj zelo ponosni mate in nas tvoje iskrive za misli in ideje, pa čeprav te opazujejo tam bara čez večnosti. Res tako misliš, Nežica? Resno mislim, Blaže. Ponosni pa smo na te, ti vitež čebel, tudi vsi, ki smo danes tukaj, na tej slovesnosti, posebno še vsi čebelari. Vidiš, Blaže, danes si pa ti mene marsikaj naučil. Tako lepo je, če sodelujeva in se imava rada. Za na konec pa za nagrado dobiš eno uganko. Vse jih imaš rad, ne? Ja, brž mi jo povej. V hiški so hišice. Na hišicah linice, v hišicah sobice, v sobicah čašice, v čašicah je sladek med, za dobro jutro in dober tek. Da že ugani, kaj je to? Hiška so hišice, hišicah so... Aha, tole je odgovor. Okoli pisane hišice, ki na samem stoji, zelo breči. Ta hiška varuje med sladak, se ta hiška je... Je čebeljak! Odlično! Pravi mi zdravo! Joj, Blaže, jaz sem tako vesela, da bi najraj kar zapela. Sedeš, tisto najno. Ja, tisto najno. Zapojva jo! Čebelica, čebelica, saj moje ste prijateljice, pozabiva simpatičen nastop. Zdaj pa gremo k naslednji svečanosti, lahko rečem. Čas je za razvitje prapora. Na oder vabim
najstarejšega člana čebelarskega društva Ponikva, gospoda Jožeta Palčnika, predsednika čebelarskega društva Ponikva, gospoda Slavka Špura in preporščaka gospoda Martina Lubeja, ter kasneje tudi preporščake ostalih društev. Zdaj pa je čas za ta svečani trenutek, ko bo nov prapor tudi razvit. Sledi še seveda blagoslov. Bliže vabim magistra Alojza Kočičnika, gospoda Župnika. Spoštovani čebelarji in čebelarke, spoštovani gostje in vsi navzoči, dovolite, da najprej izrečem iskrene čestitke ob stoletnici delovanja čebelarskega društva Ponikva z vsem razvojem, ki je ga društvo doživelo. Zelo sem vesel in ponosen na vas, da ste navdušeni in zagnani. Se mi zdi, da je tako bilo tudi pred stoletji v precej kriznih časih in v kriznih razmirah. So se ljudje znašli in tudi poprijeli tako na čebelarskem področju kot tudi drugih in začeli organizirano življenje nekaterih dejavnosti in med njimi torej ste prednjačili prav tisti, ki ste v čebelarstvu. Naj tako ostane tudi sedaj in v prihodnje in naj bo tudi življenje čebel nam vsem vzor za dejavnost, za delo, za zagnanost in za upanje za prihodnost najbedi. Pri tem pa naj bo tudi Božji blagoslov tisti, ki bo spremljal vaše prizadevanje in celotno
stanje. Pa vas povabim, da spremljamo tudi ta obred v zbranosti in skupni molitvi. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Ko bomo blagoslovili ta prapor, prosimo za milost in za blagoslov, za sedanji in prihodnji čas. Z molitvijo kličimo ta blagoslov in skupaj zmolimo Gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Molimo. Gospod Jezus Kristus, Ti nas kličeš, da bi bili luč sveta in sol zemlje. Prosimo Te, blagoslovi ta prapor in vse, ki jim bo to njihovo zaščitno znamenje. Utrjuj jih v zvestobi svojemu delu in poklicu in jih vodi na pot zveličanja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospod z vami. Blagoslovi vas vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Slavimo Gospoda. Še enkrat iskrene čestitke. Sedaj pa bi Modri ponovno povabil govornika, da obesi da tudi spominske trakove na nov prapor, torej gospod župan magister Marko Diaci ter predsednik Čebelarske zveze, gospod Moč. Preden sledi pobratenje praporov, naj omenim, da so donatorji žebličkov objavljeni tukaj na video zidu ali pa jih lahko vidite tudi v izdanem zborniku. Zdaj pa prosim gospoda predsednika, gospoda Špura, da še na kratko obrazloži potek nabave tega novega čudovitega praporja. Kaj pomeni prapor oziroma imeti prapor? Prapor, kot vemo iz zgodovine, je že v dolgo časa v uporabi, že stari Rimljani so ga uporabljali, vendar so bili prapori takrat malo drugačni, v obliki zastavice, v obliki trikotnikov in tako dalje. No, kasneje, predvsem v nemških deželah, še kasneje pa v Avstro-Ugrski, so se s prapori ponašali plemiči. Po svetu pa vojsko vode, si stavi filmo, še lahko vidimo. No, sam prapor pa pomeni nekaj čisto drugega. Sam prapor pomeni ponos društvo, pripadnost društvo, poštovanje društvo. Lahko se ga uporablja tako v slovesnih, veselih trenutkih, kot tudi v žalostnih trenutkih. Tako da, glede na to, da smo leta 1976 resnično imeli skupni prapor, vendar se tedanja organiziranost, ko sem že prej omenil, je leta 1986 razpadla, je bila tudi želja, da pridemo do svojega prapora. Kako je to potekalo, čisto na kratko. Na pravnem odboru smo se odločili, a gremo,
Približno sem dobil ceno od izdelovalca Vidmar, to je delavnica, vrtna delavnica, statusna pod Švarno goro. Prišli smo hiter skupaj, šel sem do župana, če bi prevzel pokroviteljstvo. Seveda, tukaj imam s po eni strani srečo, da se z županom že dolgo poznamo, pa drugi pa, kar me še bolj veseli, da je ljubitelj čebel in pa čebeljih pridelkov. In da takoj je bila podpisana pogodba za pokroviteljstvo v višini 500 evrov. Potem smo štartali in smo zadružili upravni odbor in pa nekatere člane. Pisali smo v krog in vsa društva v krajevni skupnosti, tudi širše društva, nečebelarska, na tiste se nismo obrnili, ampak naša, in pa seveda na naše čebelarje člane. Vsi so se odzvali in tako imamo danes pred sabo prapor, ki vsebuje 76 zlatih žebljev in pa 10 srebrnih. Se pravi, skupaj na tem traku, na tem drogu je 680 žebličkov. Na teh žebličkih so seveda gravirana imena darovalcev, tako da se lahko tisti, ki želite po končani prireditvi, tudi pogledate svoj priimek. Kako je pa potem ta zadeva potekala z izdelovalcem, ko smo rekli, smo se mi dogovorili, poslali smo motiviko, kaj bi hoteli imeti. Od začetka je bil v planu naš rojak Anton Martin Slomšek, vendar je potem prišlo do tega, da se vsebnosti na prapore naj ne dajo, tako da smo izbrali tisto drug motiv, po katerem je ponika najbolj poznana, to je po naši velikonočnici. In da imeli smo fotografijo čebele na velikonočnici in to smo rekli bo osrednji motiv. Pa prosim, če razviješ, pa pokažeš. Najprej prednjo stran. Kot vidite, prapor je v izmerah 120×85, blago je saten, ki se uporablja, vsak prapor je dvostranski, tkan posebej, vsaka stran, potem se šita skupaj z vrvico, z obrobo. Na sredini kot je naš motiv. Potem na vrhu napis Čebelarsko društvo Ponikva in pa letnica 1921-2021. Obrobe so pa predstavljajo svetovje, to še okrog. Kot vam je poznano, je svetnik, pa nas zavetnik, sveti Ambroži. Tukaj imamo relief Slovenije više. In svetnik kaže na to temno celico, to je približno lega našega kraja, občine. Na vogalnih motivih smo izbrali dva najbolj pogosta motiva dreves pri nas. To je lipa, kot vidite, in pa akacija, in pa dveh rastlin, ajda in pa sivka. Potem sam drog je iz mahagonija, in na vrhu je potem simbolni znak z gravirano čebelo. Ob tej priložnosti seveda se moram posebej zahvaliti. Predvsem vam, darovalcem, ki ste nam omogočili, da smo prišli do tega. Kot je že prej naš gospod Luka povedal, so imena tukaj na tem panoju. Poleg tega ste pa vsi dobili zbornike in v teh zbornikih teda, ste našli tudi sebe. Še enkrat najlepša hvala za to, da ste omogočili, da imamo danes mi svoj novi prapor in z veseljem se bomo zvali na povabila ostalih društev. V krajevni skupnosti pa seveda, kot vemo, vsako leto
kot smo se z gospodom župnikom že pred nekaj časa pogovarjala, bo tudi organizirana maša na god svetega prožja, tako da zadeva bo vedno prav prišla. Še enkrat najlepša hvala vsem za darovane žebljičke. Tako, zdaj pa vabim bliže še praporščake ostalih društev za že prej omenjeno tako imenovane pobratenje praporov. Zdaj lahko razglasimo, da je prapor prevzet, prapore lahko praporščaki vrnete in hvala lepa za enkrat. En aplavz še. Hvala še enkrat vsem, ki ste torej pomagali pri razvitju praporev. Zdaj pa si bomo privoščili ponovno kratek glasbeni oddih. Slišali in videli smo jih že v vodu, ko so zapeli čebelarsko himno. Posebne predstavitve domači zbor Sonce verjetno ne potrebuje, se verjamem, da jih vsi dobro poznate. To vam le se spodobi povedati, če na drugega za goste, da zbor deluje že več kot 20 let, vsa ta leta, torej že od samega začetka, pa jih vodi zborovodkinja Andreja Ocirk. Zbor je v tem času družil že kar nekaj generacij pevk in pevcev, z nastopi pa so popestrili marsikateri dogodek, tako v domači občini kot na tujem. Mi pa jih sedaj slišimo v pesmi Ženka mi v goste gre. Zbor Sonce. Ženka mi v goste gre, za ponovno ubran nastop. Veliko smo slišali že danes lepih besed o čebelarstvu nasploh in pri nas. Takšne okrogle obletnice, kot je ta, ki jo slavimo danes, pa običajno kar kličejo po tem, da se da vsem lepim spominom tudi neko trajno mesto v pisni obliki, kar pa je potem lep preglednik preteklih znanj in dogajanj na eni strani, ter po drugi strani pomemben pečat prihodnim generacijam, ko se bodo čez mnoga leta spominjali letošnje stoletnice. Tako je nastal tudi priložnostni zbornik, ki ga predstavimo v naslednjih minutah. In če dovolite še eno posebno opasko, pri svojem siceršnjem delu v medijih se srečujem z raznovrstnimi podobnimi publikacijami in lahko resnično pohvalim, tako oblikovno kot predvsem vsebinsko plat zbornika čebelarskega društva Ponika, ki pa ga sedaj predstavi predsednik društva gospod Slavko Špur, ki ga ponovno vabi k besedi. Kot je že povedal gospod Luka, zbornik
mora biti v pisni obliki. Namreč beseda zapisana ostane na digitalnem, pa da ostane, vendar redko kdaj si jo pogledamo. Mislim, da je podobno z albumi. Dokler smo imeli albume, slike, fotografije, še sedaj radi skupaj sedemo z družino, z ostalimi in gledamo in listamo. Mislim, da je to čist drugačen občutek kot tisti občutek, da reče, zdaj pa gremo za računalnik, pa pogledamo slike. No, to je bilo vodilo, da pravzaprav ob tej slovesnosti izdamo nekaj, kar bo trajnega, kar bo zapisano v pisni obliki. Namen je bil predvsem sledeč. Najprej opisati zgodovino, pravzaprav čebelarstva na Slovenskem, potem naponike. Potem drugi namen je pa bil, da se predstavijo vsa naša čebelarstva na poniki. In tukaj je bilo potrebno potem, mislim, da je bilo lani poleti štirikrat obiskati naše čebelarje. Tukaj je posebna zahvala še gospodu Robertu Gajšku, fotografu. Z njim smo namreč obiskala vsa naša čebelarstva, posnela par slik pri njihovih čebelnjakih in pa tudi osebne. No in pa potem še je bila prošnja vsakega čebelarja posebej, da se opiše oziroma predstavi za zbornik. Tu je bila pot ali pa zadeva malo težja. Najtežje je seveda bilo pridobiti potem to pismo od članov. Tudi to je na koncu šlo za nekaj pomoči, tako da smo dobili 100% potem od vseh članov tudi pisno obrazložitev svojega čebelarstva. Potem seveda vse še predtem sem povabil gospoda župana za uvodno besedo in pa seveda predsednika Čebelarske zveze gospoda Noča. Moram reči, da veste, tri besede so bile dovolj pri obeh in ni problema. Te besedi bom, tretja beseda. Kdaj rabite? Naslednje, kar je, sem poklical našo obočno veterinarko, doktorico Alenko Jurič, da bi tudi, če je pripravljena tudi ona predstaviti glede zdravstvenega varstva čebel, svoje poglede. In seveda enak odgovor, samo mi poveste, kaj želite pa do kdaj. Tako da vsem še enkrat hvala za to hitro odzivnost. No, ko je bil material skupaj, smo potem rekli, zdaj bomo še pa dodali nekaj splošnega, nekaj o medovitih drevesih, nekaj o medovitih rastlinah. Seveda, brez fotografij ne gre, tu smo potem dodali tudi nekaj naših aktivnosti skozi fotografijo in na koncu še nekaj zvirnih, rekel, receptov glede medenega peciva, ki je pripravila naša gospa čebelarka Marjetka. In na koncu so še fotografije naših čebelarjev, seveda v obliki portreta. Kot vidite, in to je kratka vsebina tega. Ko je bilo to skupaj, se pravzaprav začne še tisto delo, kako to razvrstiti oziroma najprej lektorirati. Tukaj je posebna zahvala lektorici gospe Barbari Pistotnik, ki je z veseljem pristopila k lektoriranju. Barbara, še enkrat najlepša hvala. Potem je nalogo prevzel Gašper Pistotnik, ki je zbornik oblikoval. In na to seveda še Matevž Ferleš v Šentjurju, ki je potem tudi natiskal zbornik.
Bilo je potrebno kar nekaj korektur, se veste, na prvi trenutek se ti zdi v redu, ko greš pa dvakrat do vrat, pa najdeš, vedno najdeš še kakšno stvar. Tako da na koncu je to to, kar je pred vami. In upam, da vas bo spominjali na današnji dan. Zdrave zbornika smo vam dodali tudi eno posebno značko za stoletnico, ki jo seveda jaz imam sicer že pripeto, tisti, ki bote čebelari, sigurno jo s ponosom, predvsem naši čebelari, nosite oziroma nosimo. Če kdo rabi še kakšno številko zbornika, ga lahko dobi. In če pa so kakšna vprašanja, bom pa potem na voljo čisto na koncu pod razno. Hvala lepa. Hvala, gospod Špur. Zdaj pa je čas za naslednjo glasbeno točko, ki jo ob pomoči Marka Boleža na kitari, ki jo bo izvedla Larisa Špur, ki smo jo že videli v simpatičnem skeču. Si pa Larisa zasluži tudi dodatno predstavitev, oziroma da izpostavim en hvale vreden dosežek. Občina Šentjur vsako leto nagradi tiste, ki se brezplačno razdaja za dobrobit družbe, kraja in posameznikov. Letošnja nagrajenka, prostovoljka, ki ni vseeno in se je izkazala tako na socialnem kot kulturnem področju, pa je tudi Larisa. Larisa je bila odlična učenka, ki je vedno rada pomagala in še vedno pomaga svojim sošolcem. Tudi v času epidemije je preko komunikacijskih kanalov rada priskočila na pomoč. Deležila se je vseh prireditev vezanih na šolo in tudi delo šole. Je bila aktivna članica skupini pomoči z umetnostjo, da lahko tako pomaga sošolcem s čustveno-vedenskimi težavami, učencem z dodatno strokovno pomočjo. Tako da, Larisa, čestitke za ta dosežek, zdaj pa jo slišimo na odru skupaj z Marko Goložem v skladbi Preljubo veselje.
Alisi in Marku. Zdaj pa nadaljujemo s priznanji. Za posebne zasluge je požrtovano delo na področju čebelarstva podeljuje Upravni odbor Čebelarske zveze Slovenije ALI. Pismo priznanje vtiče Antona Janše, častno diplomo ali nagrado Antona Žnidršiča ali pa nagrado Petra Pavla Glavarja. Danes bomo podelili priznanje Antona Janše tretje in druge stopnje. Zato prosim, da se mi na odru pridružita predsednik in tajnik Čebelarskega društva Polka, gospod Špur in gospod Šibar. Štiri priznanja Antona Janše tretje stopnje bomo podelili. Torej, priznanje tretje stopnje za najmanj 8 let uspešnega delovanja prejme gospod Davorin Drobnjak. Danes sta opravičila svojo prisotnost in tudi prejmeta priznanje tretje stopnje. To sta Aljaž Grbovšek in gospod Slavko Pogešek. Aplavz obema. Še četrto priznanje tretje stopnje pa prejme gospod Slavko Špur. Podelili smo torej priznanje tretje stopnje, imamo pa še nekaj priznanj druge stopnje, torej za najmanj 15 let uspešnega delovanja, ki ga prejmejo gospod Slavko Dobrajec, naslednji prejemnik, ki ga tudi vabi sreden odr, gospod Franc Kovač. Priznanje druge stopnje prejme tudi gospod Andrej Palčnik. Četrti, ki ga danes prejme, gospod Janez Petaver. Naslednjega po svoje zasluženo priznanje na odr vabim gospoda Dejana Podkrajška. Še tri priznanja za tri Jožete. Prvi je Jože Strašek, gospod Vid Strašek, vabili. Še eno priznanje Antona Janše druge stopnje prejme tudi gospod Jože Šibar. Ter še gospod Jože Žogan. Čestitke vsem prejemnikom priznanj Antona Janše tretje in druge stopnje. En aplavz za vse. Hvala vsem za enkrat. Zdaj pa hvala vsem. Zdaj bomo pa podelili še nekaj priznanj in zahval ostalim društvom in ustanovam, ki so pomembno pripomogle pri tem, kar se tudi danes dogaja. Torej priznanja in ne samo priznanja, tudi zastavice v obliki novega praporja prejmejo. Najprej Čebelarska zveza Slovenije.
Naslednje priznanje Čebelarsko društvo Ponikva podeljuje občini Šentjur. Priznanje zastavice v obliki praporja za krajevno skupnost Ponikva. Čestitke! Ker ostanite še tukaj, če lahko, zahvale bomo še podelili in najprej jih prejme naslednje društvo. Društvo prijateljev mladine Ponikva. Lovska družina Ponikva. Za lovcem zahvale podeljujemo tudi prostovoljnemu gasilskemu društvu Ponikva. Ravno tako v osnovni šoli Blaža Kocena Ponikva. Še tri zahvale imamo, naslednjo podelimo turistično olepševalnemu društvu Ponikva. Naslednjo zahvalo prejme župnija Ponikva. Ter še zadnja zahvala, ki jo podelimo mešanem pevskem zboru Sonce Ponikva. To so zahvali društvo, ampak nismo še končali. Seveda tudi čebelarska društva ste tukaj in tudi vi prejmete zahvale. Tako, mogoče tako je dober predlog, da ne bo zmanjkalo prostora na tem odru, eno skupinsko fotografijo, potem pa podelimo še zahvale čebelarskim društvom. Torej, hvala vsem in čestitke za prijete zahvale. Mi pa se bomo še zahvalili, kot sem omenil, nekaterim čebelarskim društvom, kar veliko vas je tukaj. Pa gremo po vrsti, po abecednem redu, da ne bo kakšni pritožki. Naslednjo zahvalo prejme čebelarsko društvo Blagov. Po naslednjo zahvalo naj pride predstavnik čebelarskega društva Dobrna. Zahvalo prejme tudi čebelarsko društvo Dravlje. Zahvalo prejme tudi čebelarsko društvo Laško. Gremo sicer po abecedi, ampak zdaj tudi geografsko malce dlje. Naslednjo zahvalo prejme čebelarsko društvo Lendava. Pri črki S smo, torej čebelarsko društvo Slivnica pri Celju. Naslednjo zahvalo prejme čebelarsko društvo Slovenske Konjice.
Naslednjega Čebelarska zveza Spodnje Savinjske doline Žalec. Čebelarsko društvo Šentjur pri Celju. Še tri zahvale za tri čebelarska društva. In Šentjurja gremo v Šmarje, torej Čebelarsko društvo Šmarje pri Jelšah. Naslednja zahvala pa bo šla preko naših meja in sicer Čebelarskemu društvu Šmihel iz Avstrije. Ter še zahvala za Čebelarsko društvo Vojnik. Prišli smo že skoraj do zaključka našega druženja in preden omogočim, da date zahvale oziroma prepustim mikrofon ostalim, ki bi radi še nekaj povedali, pa se mi zdi na mestu, da s predsednikom krajevne skupnosti Ponikve, gospodom Jožetom Šibalom, podelimo še eno zahvalo. Kaj ne da? Spoštovane čebelarke, čebelari, spoštovani povabljeni gostje. V imenu krajevne skupnosti Ponikva, kot tajnik in ter član upravnega odbora Čebelarskega društva Ponikva, vas lepo pozdravljam. Današnja slovesnost ob 100-letnici Čebelarskega društva Ponikva je priložnost, da pogledamo na minulo delo in optimistično gledamo v prihodnost. Čebelari smo ljudje, ki živimo z naravo, ki delamo s čebelami na nek poseben način. Čebelarska zveza Slovenije s predsednikom gospodom Boštjanom Nočem je za prepoznavnost najboljših čebelarjev na svetu naredila velik korak. Biti pobudnik v svetu, da je 20. maj, svetovni dan čebel, je spoštovanje vredno. Danes je poseben dan za Čebelarsko društvo Ponikva. Danes je poseben dan za Čebelarsko društvo Ponikva, za naš čebelarje, in zahvala gre z vam, spoštovani gostje, da ste na svojo prisotnost počastili. Ob tej priložnosti bi se rad zahvalil v imenu vseh čebelarjev Čebelarske društva Ponikva in v imenu upravnega odbora našemu predsedniku gospodu Slavku Škoru, ki je opravil glavnino dela, vodil vse aktivnosti tako na pripravi in izdaje zbornika, pri dobavi praporja in ne nazadnje pri organizaciji izvedbe svečane stoletnice našega društva. Za njegov trud in čas se mu čebelarje našega društva zahvaljujemo in mu spomin na današnjo svečanost poklanjamo manjše priložnostno darilo. Gospod Slavko, še enkrat hvala za vse. Ja, lahko povem, da je bilo to tudi manjše presenečenje za gospoda Špura, ki si vsekakor zasluži tudi zahvale in čestitke. Torej, ko sem rekel, prišli smo skoraj do zaključka današnjega druženja, v koncu pa se spodobi, da tudi še kdo drug izreče kakšno zahvalo in preden predam ponovno besedo predsedniku društva gospodu Slavku Špurju, daje možnost govora oziroma zahvale vsem tukaj prisotnim. Torej, če bi rad kdo kaj povedal, mikrofon je prost. Spoštovano občinstvo, prihajam iz Šmihela, zastopam Čebelarsko društvo in naša vas Šmihel leži pred Iverku ob vznožju gore Pece, gore kralja Matjaža in stoji pa tudi ob hribu svete Katarine. In to na hribu svete Katarine je cerkev, katero je po svetu tukaj blaženi škof Anton Martin Stromšek.
Tako je Šmihel praktično že nad 160 let povezan z Ponikvo. Tu je treba vedeti, da smo duhovno povezani s tem krajem. Povezani pa smo tudi s tem krajem mi čebelarji, kot je bilo v igri rečeno, je Slomšek forziral nedeljsko šolo, podobna ta šola bi bila danes podobna našim čebelarskim krožkom po šolah in on je takrat, ker se je zavedal pomena izobraževanja podeželskega človeka, je forziral vrtnarstvo, sadjarstvo in pa čebelarstvo. In s čebelarstvom je nehote seveda tudi usposabljal ljudi za zavedanje, da je biotska raznovrstnost zelo velikega pomena. Istočasno pa je s tem znanjem in s posredovanjem tega nauka tudi zasigural prehrambeno situacijo v takratnem času. In v Šmihelu smo imeli pred dvema dnevoma čebelarski krožek ali petkovo šolo in takrat smo razmišljali o stoletnici vašega društva tukaj na Ponikvi in čebelari so izrazili mnenje, da bi bilo dobro, če bi blaženega Antona Martina Šlovška prištevali tudi v med velike ljudi slovenskega čebelarstva. Tam ga nekje malo pogrešamo in rekli so tudi, da je Ponikva naj ob svoje stoletnici naj postane matica v slovenskih čebeljakih. S temi besedami bi se vam za povabilo zahvalil in vam izrekam čestitke, da ste ta jubilej praznovali zelo dostojno in da ste tudi pomislili na nas, koroške čebelarje, Slovence na Koroškem, saj smo povezani z matico non-stop in Anton Martin Slomšek je imel v našem kraju skozi velik pomen in tega se mi zavedamo in se tudi praktično njegovega nauka ali pa njegovih idej poslužujemo in jih uresničujemo. To se pravi, povezanost Šmihela s Ponikvo bo ostala tako rekoč na večno. Hvala lepa za povabilo. Naš predsednik je pripravil eno darilo tam zadaj v škatli, upam, da mi ga bo kjeri sem prinesel, ki ima težja stvar, so v škatli so dobrote naše regije in upam, da bo čebelarsko društvo, ko boste imeli pospravo te stoletnice, postavili na vašo pogrnjeno mizo to škatlo in se tam poslužili teh dobrot in upam, da boste se zdaj po duhovni plati okrepčali tudi telesno. Hvala lepa. Predajam predsedniku in pa tajniku Čebelarskega društva Ponikva. Dovolite, gospod predsednik, gospod Špur in vsi člani vašega društva, katerim vam iskreno čestitamo ob tej lepi obletnici. Do sedaj so nas združile čebele naša krajinska civka, potem prijateljstvo in seveda skupni prapor, s katerim se pa z današnjim dnem od nas poslavljate. Ne nam zamerit, če bo naš prapor še nekaj časa nosil vaš naziv. Moramo počakati malo na gospoda župana, da bo spet mi lahko še nam kaj primaknati. In se bomo potem tudi mi skupaj z čebelarskim društvom Planina in Ramlje dogovorili, da pač nosimo vsak svojega. Do takrat bomo pa vam nosili vse spoštovanje. Vam pa želimo, da ga nosite pokončno, in vi čebelari za njim stopate ponosno. Želim vam še mnogo takšnih lepih praznovanj. Naj me bi. Pozdravljam vse prisotne.
sem iz čisto drugega konca, to se pravi, rečemo, iz sodnega dela Slovenije. Prišli smo na povabilo Čebelarskega društva Ponikva, s katerim smo začeli sodelovati pred par leti, in sicer na en klic telefonski, da bi oni radi prišli k nam na izlet, smo jim organizirali in tako je pač postalo to prijateljstvo. Upam, da to ni zadnje srečanje, da se bomo še večkrat videli. Obenem pa vas vabim na isto obletnico, skoraj 100. obletnico, mi jo praznujemo oziroma bomo imeli naslednjo soboto in vas z tem vabilom vabim, da se nekdo udrži in to prijateljstvo še poglobimo. Hvala za povabilo. Lep pozdrav, prihajam iz Čebelarskega društva Laško. Jaz bi pom kolanom čebelarjem iz Ponikve najprej seveda čestito ob tej visoki obletnici Čebelarskega društva in pa ob razvitju svojega lastnega prapora. Želel bi seveda, da ga s ponosom nosil še naprej, od zdaj naprej, na vseh prireditvah, posod, kot da to sodi. Hkrati pa bi rad povedal, da smo Laščani in Ponkolani nekako na nek način povezani čebelarsko. Namreč mi naslednje leto praznujemo 120-letnico delovanja Čebelarskega društva Laško in prvi, ki je leta 1902 v Laškem začel združevati čebelarje, je bil Anton Zdojšek, ki je prihajal v Laško službo iz Ponikve. Glavni ste tudi videl, da je pri vas precej priimko Zdojšek. No in na ta način smo mi povezani, on je takrat začel združevati in od takrat imamo mi tudi praznujemo začetek čebelarskega društva, ta pa delovanja, organiziranega delovanja v Laškem. Imamo pa tudi župana Franca Zdojška, ki pa tudi govori, da ima korenine na Ponikvi, tako da na ta način smo malo povezani. Hvala lepa, lepo se imete, pa naj vidi. Tudi imamo skromno priznanje za dolgoletno delovanje Čebelarskega društva, pa bi Slavko izvolil. Čebelarji iz Dobrne smo bili povabljeni na ta veseli dogodek, smo se veselo odzvali, tudi mi smo povezani s Ponikom, tudi preko Slomška, naša cerkev Sveta Marije, je bila prva cerkev, ki je mati Slomšek posvetil. Tudi mi nekako smo navezani, pa tudi osebno se poznamo za temi čebelarji, kot je tem koncu. Prinašamo tako nekaj malega v spomin na tole obletnico. Čebelarsko društvo Slivnica, iskrene čestitke Ponikvi za sodelovanje med društvami in želim še mnogo uspehov pri čebelah in medene rete naprej, pa naj medi. Še sosedno Čebelarsko društvo Dramlje, pa ne rečem, najprej se zahvaljujem za povabilo. Iskrene čestitke v imenu Čebelarskega društva in moje imeno za ta časotljiv jubilej. Danes smo slišali, navate, da ste imeli prvih 100 let veliko zelo dejavnih, uspešno oziroma za odliko ste opravili svoje delo, tako da, pa naj rečem, z optimizmom v naslednjih 100 let. Vsem en lep pozdrav tu na Ponikvi, nekako mi smo sosednje društvo, ki mejimo na Čebelarsko društvo Ponikvo. Smo društvo čebelarjev Lagona, najmlajše društvo v občini Šentjur,
in se iskreno pridružujemo k čestitki tak lepemu dogodku 100-letnico čebelarskega društva. Še enkrat iskrene čestitke, pa naj medi. Prihajam iz čebelarskega društva Pojnik in za imeno upravnega odbora našega predsednika vam v vašem visokem jubileju iskreno čestitam tako na razvitju prapora in želim, da bi vaše delovanje še bilo tako naprej plodno, kot je bilo do zdaj in pa da bo narava še nekako bolj naklonjena, da bodo tudi čebelice imeli za sebe in pa tudi nam nekaj prinesli. Bi še kdo dodal kaj na mikrofon? V nasprotnem primeru pa vabim besedi zopet gospoda Špura. Kaj da rečem, da ponavadi rečemo, moji dragi, glede, zelo sem ponosen pa vesel. Na eni strani, da sem predsednik tako, kot je bilo povedano, uspešnega društva, po drugi pa, da imamo takšne kolege čebelarje v soseščini. Glejte, še enkrat najlepša hvala za vsa darila. Vsekakor, Mihela, tvojih besed ne bom pozabil, tako da veseljem bomo prišli, oziroma se bomo družili še naprej. Prapor pravzaprav ni nič novega. Od začetka, ko sem prišel gor, sem rekel, tam, kjer je volja, je tudi pot. In župan je to slišal, tako da sosedna društva v občini, smo rekli, veselo, ne delo. Drugo pa, na koncu vas vse, dejansko se moram zahvaliti vsem, pravzaprav ne vem, kaj naj začnem, ampak začel bom s tistim, kar smo šli skozi program, pri pripravi prapora. Vsem najlepša hvala, veliko dela, veliko truda je bilo vloženega, da imamo to, kar imamo. Pri pripravi zbornika, tudi jaz sem omenil to, kar je gospod Čolar povedal v zborniku, da je bil tudi član iz Lutega, celo gospod Zdolšek, tako da si lahko tam preberite, vendar danes nisem teh stvari omenil. Tako da notri v samem zborniku, sem veliko povzel misli pa besed po Franu Lajkmajerju, zelo znanemu čebelarju, ki se ga po moje ne umešča tako visoko. On je že leta 1908 izdal priročni Umni čebelar. Ponatis tega je bil 1920. Tu se moram posebej zahvaliti gospodu Pušniku, da je našel pri gospodu Mastenu ta priročnik, oziroma vse tri priročnike, in da smo potem lahko tudi uporabili to gradivo. Janko, še enkrat najlepša hvala. Potem zahvala gre tistim, ki ste pripravljali še ostale stvari, tudi v zborniku, Jure, brez tvojih fotografij ne gre. Kot sem že prej rekel, za Roberta Glajšeka, njegovih fotografij. Za današnji dan pa posebna zahvala. Bom začel kar pri gospe Bernardi Naki za to, kar je tukaj aranžirano, Romano, ki nam skozi Big Strina vse to, kar je bilo povedano, tudi prikaže. Dušano za izdelavo scene. Predvsem pa ravnateljnici Andreji Svirk, ki jo tudi vabim na oder, da se ji tudi osebno zahvalim. Prvič v imenu čebelarskega društva za to, da smo dobili te prostore, drugič, da je omogočila hišniku Maksu, da je imel proste roke pri tem in da smo ga lahko z veseljem uporabili. Tretjič pa, kaj je najpomembnejše,
brez sonca, ki ga Andreja vadi oziroma vodi že veliko let, ne bi danes prvič krstni izvedbi slišali čebelarsko himno. In ta himna je nastala, pravzaprav, to je delo njenih rok in tukaj za klavirjem, ne vem, če ste že slišali, pa v mešanem zboru, poznamo neke druge sestave. Tako da, Andreja, najlepša hvala še enkrat. Naslednja zahvala gre gospe Ireni Zevnik. Ona, tisti, ki se na polniki poznate, tako da ni posebej predstavljala za ostale, pa ona je pravzaprav gonilna sila naše dramske skupine. Ona je tudi ustvarila Lažeta pa Nežice, Nežico in ne nazadnje, ona je tudi napisala scenarij in režijo v izvirniku, ki smo jih danes poslušali. Tako da, Irena, prosim, še enkrat hvala. Brez njih tega seveda ne bi bilo, zato vabim tudi Blažeta pa Nežico oziroma Leneja pa Lariso, da se mi pridružite in s tem izrečem v imenu društva našo skromno zahvalo za majin trud, ki ste ga vložila, glede na to, da so bile počitnice, da se vseeno potrudila in pripravila program. Seveda tudi moškemu delu. Tukaj vabim spremljevalca Larise na kitari, gospoda Marka, da se mu osebno zahvalim za današnjo glasbeno točko. In pa točka, ki bo prišla na koncu, to je takoj zdaj lepo, ko ves končam. Naprej vabim na oder Miha s tvojo harmoniko, bom zaključil, zato prosim, da se ti družiš na oder. In še ena zahvala. Glejte, Luka Željav, nekateri ga poznate, nekateri ne, če ga ne, ste ga danes poznali. Mislim, da je Luka eden tistih oseb, ki pravzaprav zna voditi program v celoti, drži občinstvo in verjel sem vanj, zato sem ga že pred leti bom omenil, da kolikor bomo imeli kaj na pomni, ki ga bomo povabili. Odzval se je, Luka, še enkrat hvala, za hvala pa njeno skromno darilo. Še enkrat hvala vsem, tiste, ki nisem povabil, posebej povdaril, kot veste, me poznate, samo meni se mi že zdi, da gasilce skoraj ne pohvalim, ampak gledajte, gasilci bodo pa so pripravili levi delež to, kar zdaj le sledi. In tukaj posebej hvala pa tudi to varovanje oziroma usmerjanje prometa. Hvala gasilci, hvala vsem društvem na polnikvi, ki pravzaprav pomagate, sodelujemo z roko v roko, v roki. Smo pa pravzaprav člani tukaj, kot vidim, tudi skoraj vsi, ali pa skoraj večina nas tudi v nekaj društvih, tako da se poznamo še tudi po drugi plati. Če sem koga pozabil omeniti, se priključujem s tem, da zaključujem, pa dajem Luku besedo. Še enkrat hvala.
Ja, veliko krat je bila izrečena beseda hvala, pa bom tudi sam še dodal hvala. Najprej za povabilo, tudi z moje strani. Mimo grede lahko navržim, da je gospod Špur verjetno eden, ki me najhitreje rezerviral za prireditev, mislim, da je bilo več kot 2 leti nazaj. Ne? In sem se v avli v Mikljevčevem kulturnem centru pogovarjala po eni prireditvi in je rekel, če imam čas. Sem rekel, da imam čas. Ne? Pa sem rekel, kdaj? Ne? Ampak nisem mislil, da bo to leto 2021. Ampak danes smo tukaj, no? Tako da hvala za povabilo. Čestitke in hvala pa tudi za zgledno pripravljen dogodek. 100 let je resnično častitljiva doba in če sem v uvodu prireditve omenil, da imajo čebele po mnogih raziskavah dejansko pomen za ohranitev življenja na svetu, kot ga poznamo, ne dvomim, da bo prevladal razum in volja, da ohranjamo ljudje in čebele skladen odnos, torej simbiozo sobivanja še naslednja stoletja in da bodo tudi mlajše generacije cenile, morda celo nadgradile pretekli trud generacij, ki so naredile temelje za to, kar imamo danes. Čisto pred zadnjim pozdravnim vzklikom, ki smo ga danes že kar nekajkrat slišali, pa še povabilo vsem v jedilnico osnovne šole, kjer je gasilsko društvo Ponikva pripravilo čudovito zakusko za vse nas. Sledi pa vsem dobro poznana skladba in prav vsi tukaj vabljeni, da zapojete zraven. No, za slovo pa samo še najmeni. Srečno!